Živijo, to je moj bralni kotiček. Če se mi pridružiš, bova skupaj odkrivala razno razna bralna čudesa. Te zanima? Začela bom kar svojo kratko pravljico, moje potovanje z raketo. 3, 2, 1 in vesoljska ladja Lunjana 3 je vzletela. Na krovu sem bila sama. V vesolje sem se odpravila, da poiščem neko toplino v mračnosti te noči. Lunjana 3 se je tiho, a hitro premikala. Zemlja se je manjšala in manjšala. Kmalu sem jo izgubila izpred oči. Okoli mene so zaplesale zvezde in planeti. Lunjano 3 sem usmerila na Venero, ker me je najbolj vabila k sebi. Pristala sem. Izstopila sem iz ladje. Zazdelo se mi je, da vidim neko podobo. Vedno bolj se mi je približevala. V tisti podobi sem spoznala našega bivšega kužka Loksa. Toplo mi je bilo pri srcu. Loks je bil drugačen. Ko je prišel čisto blizu, me je ogovoril. Presrečen sem, da si tukaj. Eno uro sva bila skupaj. Podila in igrala sva se po Veneri. Potem pa sem morala iti nazaj na zemljo. Vrnila sem se z občutkom sreče in zadovoljstva, da sem odšla. Ob vrnitvi mi je bilo težko. Hotela bi še ostati v vesolju z Loksom, a vedela sem, da ne morem. Pa nasvidenje do prihodnjič.